Ja, dobra fora. Hm? A so se to jaz spomnil ti? Ja, ne vem. Si se ti spomnil? Ne, ne vem več, kdo se je spomnil, ampak... Pozdravljeni. Tole je 139. epizoda Disko Grupe. Pozdravljena, fanta. Živa. Zdravo. Vesel sem, da se nam je uspelo ponovno zbrati v Velo baru. Sicer pogrešamo danes Blaža, ampak ima, kaj rečemo, pomembnejše opravke. Opravka ima z največjo slovensko rekreativno kolesarsko prireditvijo. Tako je. Ki se ima zgoditi ta konec tedna. Ta konec tedna, točno in to. In dogajali se bo 3 dni, če prav razumem. Ni čudno, da imajo veliko dela. Kaj še državno prvenstvo v kronometru bo, ne? Ja, ampak za amaterje. A, za amaterje, točno. Ja. Resno. Zares ne. Kolesarje ne, ampak bo... prejšnje leta ni bilo, ne? Ne. Nekaj tako so vmes. Tako. COVID prizadel, točno pa je potem to. Po inerciji trajalo nekaj let, da se je zadeva vrnila in da bodo spet v petek, če se ne motim, jezili delovne ljudi, ki se bodo vozili iz službe in preklinjali hudičeve kolesarje, ki mislijo, da so rogličene. Da so sami na cesti. No, ni pa to edina se stvar. V tistem primeru so, ja, se, ja. To je bo še najbolj. Ni pa to edina stvar, ki je nova v Disko Grupi, ne? Zdaj tisti, ki malenkost bolj spremljajo naša socialna omrežja oziroma profile na socialnih omrežjih, so že lahko videli, da so se zamenjale profilne slike, ampak zdaj tukaj v sami epizodi pa bomo tudi nekaj spregovorili o našem, kaj zdaj, za začetek, 3-mesečnemu sponzorju, ne, ki smo ga uspeli najti. Je on nas našel. Ali pa je on nas našli našel, smo drug drugega in ja, se je bilo težko, ker smo vsi vse prisotni in vsi imamo dobre produkte, ali? Točno tako. Torej ja, Endurance oziroma For Endurance podjetje se je odločilo, da nas podpre, tako da zdaj z Matejem sva se pred snemanjem prerekala, kdo si je to zmislil, ampak v glavnem Disko Grupo poganja Endurance. Zdaj pa vi presodite, od koga so bile to prve besede. Zdaj ne vem, kdo koga poganja, ne? Ali Disko Grupa Endurance ali Endurance poganja Disko Grupo? Ampak ja. Kakorkoli to bomo še ugotovili. Vsekakor je dober slogan, ne? Ker energija je kaj, kako ne temu rečemo? Energija je ključna za to, da se sploh lahko na biciklu ali pa kjerkoli premikamo. Gonilna sila, ne? Gonilna sila, ne. Ja, res je. V bistvu, sicer spet kot ponavadi preskakujem v same epizodi, ampak ja, tudi čez nekaj minut oziroma na enem delu epizode se bomo malenko zataknili. Ker je vseeno prišlo eno vprašanje ravno na to temo, pa zdaj bomo mogoče malenkost več minut lahko namenili temu, da povemo kaj o prehrani z našega laičnega vidika v tem primeru. Ne? Mogoče pa se nam kdaj pridruži lani že obljubljen Tim Podlogar. Morda ga uspemo dobiti sem. Ne? Ja, nekaj je obljubljal, pa ga pa ni bilo niti na kofeni hotel z mano, oziroma je zmanjkalo časa. Ja, vidiš. Čas je zmanjkalo celo za kako se temu reče, neformalen kofe. Tim Podlogar, seveda, ki sedi v ozadju v ozadju raziskav, ki so privedle potem do te prehrane za vzdržljivostne športnike, med katerimi smo tudi kolesarje. Ne? Točno tako. Pa hkrati nekdo, ki skrbi za prehrano tudi v ekipi Bore, za vse, ki ne vedo tega. Ali še, ali ne več? Jojo. Seveda še, absolutno. Se tako ste me pogledali, sem mislil, da se kakaj... Rogliča ima čest, ne? Lažne informacije. Ja, pa kaj sem nekaj videl, da je Jarc tudi nekaj pribori zraven, ne? Aljaš? A res? Da si srač šport. Ja, to pa... Mislim, videl sem neke slike z majicami Bora logotipa, pa tam... zdaj mislim, da na Giro. Ne vem, mogoče se motim. To me veseli. Mogoče se motim, ampak tak nekak mi je ostalo v spominu. Nemški že zna, ne? Ja. drugače pa...
O Dofineji bomo govorili. Ne? V prejšnjem tednu sicer so se zgodile neke dirke nižjega ranga, ampak ja, Dofineja je tista, ki smo jo pričakovali oziroma ki jo zdaj spremljamo oziroma jo bomo spremljali v tem tednu. Vseeno se je nekaj rumenih novic tudi skozi teden nabrala. Ne? Kot vedno. Kot vedno. Ampak preden gremo na to, me zanima, če si je kdo dvaju ogledal ta Mercantur Classic Alps Maritimes. Ne, moram priznati, da sem se vzel po Giro en teden prosto cestnega kolesarstva in se ukvarjal pretežno z gorskim. Ampak to službeno. Sem pa zasledil, no, da je zmagal Leni Martinez, ampak očitno ti veš kaj več o tem. Ne, tudi jaz se nisem gledal, tako da z veseljem ti predajam besedo. Ne, se jaz tudi ne bom kaj posebej razpredal o sami dirki. Želim samo povedati, da sem tudi jaz mislil, kak si bom vzel teden dni odmora po Giro, pa je potem se zgodilo, ne vem, kaj je bilo, v sredo ali četrtek je bila ta dirka, sem imel kosilo, nisem vedel, kaj bi delal poleg tega, da sem jedel, pa sem si pač prižgal in je bila ta dirka na sporedu. Predvsem pa je zanimiva mi bila zaradi tega, ker sta bila vključena klanca La Colmian in pa Col de la Cuyol, ki bosta na 20. etapi letošnje dirke po Franciji. Tako da ja, v bistvu zgolj to me je še toliko bolj pritegnilo, da sem si ogledal. Čeprav se ni zaključila dirka na Cuyolu, tako kot se bo potem na Turo, ali bo se na Cuyolu, ali bo vmes Cuyol. Vse to sem zdaj samega sebe zavozlal. Ampak ja, Col de Turini bo potem Colmian, Cuyol, pa morda še en zraven. Ne vem zdaj točno na pamet, ampak ja, kakorkoli. Ja, morda odločilna etapa konc konca, če bo do konca pestro. Upajmo. Ja, še kronometer je v 21. etapi, tako da, ja. A si želel kaj dodati? Ne, samo da sem v pregledu rezultatov te dirke, za katero moram priznati, da še nisem slišal. Četrta izvedba je komaj bila. Ja, no. Da je bil na sedmem mestu George Bennett, nisem vedel, da je prestopil v Izrael premier tek. Nisi vedel? Ne, nisem vedel tega. Aha. Ampak nisi presenečen, ne? Vsak je to presenečen, če kdo prestopi v Izrael premier tek in rečem, jo, je že tako staro, ne? Ja, danes sem mislim, da videl pregled njihove ekipe, pa so res, mislim, da jih je vsaj 15 nad 30 starih, ja. Pa veliko jih je blizu 40-ega. Drugače pa, kar je bilo zanimivo na tej dirki, oziroma zanimivo, ena od zanimivosti je, da so vsi na okeber padali, ne? Tudi Leni Martinez, ki je kasneje bil zmagovalec, vsi so na klancu, kar nekaj fantov je padlo tam, no. Tak, en za drugim, ne, da bi bil to skupni padec. Aha. Tako da ne vem, kaj se je tam dogajalo. Spredo, da je kar letel po tem klancu. To je zagotovo, ampak ja. Tako da ja. Jonas Vingegaard Hansen je zdaj na pripravah v Tinju. Se malo nasmejemo, vedno, ko izgovorim še drug primek. Ja, ne, ampak predvsem se nasmejemo, ker v naših zapiskih nikoli ni napisan Jonas Vingegaard. Samo Hansen. Ne? Pa vsi vemo, za kaj gre. Ja, ampak še vse porabim sekundo, dve, da gotovim sploh, za koga gre. Ja, in zdaj nekje po tvitosferi oziroma x-sferi se že pojavljajo to, da je v bistvu skoraj 100% potrjen za dirko po Franciji, za tisto štartno osmerico. Ja, javno je, da je odpadel za olimpijske igre, no, se pravi, da na olimpijske igre ne bo šel, tako da to je bilo že tudi v naših medijih. Medtem, ko pa za tur, pa ja, potrjenih se vemo še ni, ne, ampak nekako predideva se, no, da bo tam nastopil. No, lahko samo rečem, da me to veseli, ne, sej načeloma se boljšega nimajo, ne, razen seveda Sepakusa, ki je bil boljši na Vuelti, če verjamemo, ampak ja, spet, a veš, vse v kombinaciji Vingegaard Kus lahko igrajo pač na dve karti,
Pa tudi Jorgenson najbrž, ne? Jorgenson. Ja, Jorgenson. Ja, enkrat še... ga še ni, ne? Ali je? Ja, ja, ja. Mateo Jorgenson na, na provisional start list. Pa potem lahko še Krojsvejka, ne? Dodamo sem. Tako da ja, močno ekipo imajo, ampak seveda, glede na to, kar smo videli na džiru, vprašanje, če dovolj za zmago, ne? Ja. Unbound Gravel se je zgodil. Oj, oj. Ja, glej, moramo ga omeniti, glede na to, da smo imeli svetovnega prvaka, Slovenca na štartu. Poleg Matevža Govekarja, pa kdo je še bil ta tretji iz Bahrain Victorious? Zdaj že ta, joj. Zdaj se me pa dobil. Ja, se vem, pardon. Ja, pardon. Daj, zdaj se me pa dobil, zdaj on pa izpadil ko bodalo, ker sem enostavno spregledal Lukaš Višnjovski. Višnjovski, ok. Tako. Lukaš Višnjovski, oni trije so se tam pojavili in to div je neuspešno, ne? Ja, niče od njih. Div je neuspešno. Mene je presenetilo najprej to zanimanje Slovencev za to dirko, ki pač... Jaz mislim, da je izgubila duh grevlanja, ko so jo premenovali in ko so odpustili prvega organizatorja zaradi tega, ker je imel, ne vem, neke domnevno rasistične izjave. To se pač, ne vem, najdeš rasistično izjavo in danes nekoga skenslaš, a ne, ker je nekoč nekaj rekel narobe. Potegneš jih z konteksta, sej ni problema, sam da najdeš nekaj, da se ga znebiš, a ne, in pač to furaš pod blagovno, kva se zdaj Lifetime, Lifetime je organizator tega. Ampak še vedno domnevno največja gravel dirka, prvič slovensko udeležbo, saj kolikor je meni znano, in to nisto bila samo dva, ampak je bil še tretji, to pa je naš znanec Aldoino Ilešič. A res, on je tudi štartal? Absolutno, okay. Prijavil se je na zadevo in bil izžreban in potem je rekel, je benti, ne. Zakaj pa zares? In je, ja, in je moral iti v Ameriko, brez nekih resnih priprav je šel na 326 km dolgo dirko. Nisem še z njim govoril, slišal pa sem, da je imel zelo veliko defektov, ne vem, če ne šest, da je pošteno nadrajsel, kot se temu lepo reče. Je pa zvozil, tako da za razliko od Matevža Govekarja in Mateja Mohoriča je on dejansko prišel do cilja. Finisher in prvi Slovenec, ki je končal zelo glasno Dirty Kanzo, kot wow. Se je imenovala, preden je izgubila duha grevlanja. Ne? Wow, zelo dobro. Tako da, bravo, Aldo. Ja, res, ja. Ja, omenil si torej, da Matevž in Matej nista dokončala. Tudi Lukaš ni. Ne. Kaj, oni so pa imeli tehnične težave, oziroma zaradi tega, ne? Več kot le defekte, ja. Ja, Moho in Govekar sta, ne samo da sta defektirala, tudi razbila sta feltne. Mogoče se mi zdi malo nenavadno, da sta dirkala brez linerjev, ki so po mojem za tak teren, kot je tam, kar obvezni, imeli so neke razloge sicer, kolikor sem se uspel z njima dopisovati, so imeli neke razloge, zakaj tega niso uporabili, semi dobre razloge, bom rekel, vsekakor najbrž me manjka nekaj izkušenj, moraš priti na Unbound Gravel oziroma Dirty Kanzo prvo leto in pričakovati, da boš kar vse rasturil. Vem, da so bili kar precej presenečeni zaradi terena, ki je menda res obupan na trenutke. Govekar, ki je bil včasih gorski kolesar, mi je omenil, da nekako spominja na teren na maraton Parenzana v Istri, mountain bike maraton Parenzana. Jaz sem to že 100 let nazaj vozil, to sem res skalovje, v bistvu, kjer pač smo imeli težave že takrat z defekti pred 20 leti, ko sicer gume na mountain bikeih niso bile dosti širše, kot so zdaj na gravel kolesih, a ne, če niso bile celo ožje. Mislim, da so oni vozili zdaj 50 mm gume, mi smo imeli pa takrat 1,95, se pravi, glih cirka 50 mm na mountain bikeih. Skratka, serija defektov, razbite feltne in na koncu so
mislim, da nekje tam okoli 230 km rekli, da so oni tega več nagrajeno in šli lepo udobno. Udobno na, no vem, kaj so vedel, kakšen burger ali pa kaj ta zgodi, kaj, ne vem, kaj dobiš v Kansasu. Kak steak? Zdaj bom pa tako rekel, ne, da off the record nivo pa je seveda daleč od World Toura, no. Če kdo misli, da je tam pač dirkanje na zelo visokem nivoju, pač ni, ne. To sem tudi jaz že govoril z enim kolegom, ko je me vprašal, kaj pričakujem na taki dirki, pa sem enostavno rekel, da če lahko spremljamo konc koncu tudi v gorskem kolesarstvu, recimo Pitcock ali pa Vanderpola, ko prijeta, pa sta vsaj konkurenčna, če ne celo boljša v ciklokrosu, vemo, kakaj je situacija. Tudi na Grevlu je ta zgodba, ne, vemo na svetovnem prvenstvu. Je razlika, no, se mi zdi, da cestno kolesarstvo ima primat in dolg časa bo potrebno, preden bo, ne vem, nek kolesar rekel, jaz bom pa zdaj primarno samo Grevel vozil in bom konkurenčen tistim, ki to na cesti delajo že dlje časa, ne, in jaz mislim, da glih to, kar si pač omenil, da stavno konkurenca bo močna na teh dirkah takrat, ko bo velik udeležencev prehajali iz World Toura. Enostavno, kdor je član ekipe World Toura, ima toliko boljšo podporo skozi celo leto, skozi celo sezono. Enostavno lahko bolje trenira, bolje je, ne bom rekel, da ima boljšo opremo, ampak... Ker tukaj je čitno ni imel. Ja, recimo, le. Ampak ja, poveti pa to nekaj tudi v tem, da ja, ne moreš pa ti iz World Toura priti na ameriško Gravel dirko in ker misli, da boš zmagal, če si pa, ne vem, ga polomil z opremo ali si se prvič soočil s terenom, ki očitno je zahteven in očitno so ostali delali nekaj bolj prav, kot pa teli trije World Tour kolesari. Vse niso, ne vem, zdaj, ja, so bili edini kolesari World Tour ekip na tej dirki. Je pa kar nekaj takih, ki so že dirkali v World Touru in zdaj po upokojitvi pač nastopajo. Ja, no vse zadnje je zmagovalec, nekdo, ki je dirkal v World Touru, ni se zdaj ravno še upokojil iz World Toura, ampak pač ne udeležuje se več World Tour dirk, kljub temu, da je v ekipi EF. Ja, jaz mislim, da se izjemoma še, če ga nujno potrebuje, še pride na kakšno dirko. Letos še ni. Tudi Chad Haga je dirkal World Tour, z Mortonom Lecklenom sta se odpeljala, jaz ne vem, na kjerem kilometru, ampak mislim, da je prvi skočil Chad Haga, prijel ga Lecklen Morton, ko da se kar nekaj časa solirala in na koncu pač Morton Lecklen odšprintal. Moram pa reči, da prav zelo resno nisem spremljal te dirke, no. Tudi jasno. Mislim, da so nekateri drugi slovenski ljubitelji kolesarstva dosti bolj zapopadli ta hajn, kot pa jaz. O da, evo. Ja, kaj pa hajp, ki se je danes zgodil? Zdaj, da še to omenim, ne, torej, da snemamo to na svetovni dan kolesarstva oziroma kolesarjenja, tako da... Vse najboljše, eto, vse najboljše, ali ni? Ja, ni, vesel, ne? srečen dan. To. Še sreča, da sem šel na kolo, pa če ja, prav sreča, samo za eno ulico. Ja, še sreča, da je v Mariboru deževalo cel čas, da niti to ni bilo možno. Več je bilo deževalo kot v Ljubljani. Ja, ja. Glej, ni vse Maribor boljše. Maribor ni več, kar je bil, ne? Točno to. Ampak ja, završalo je po socialnih medijih, da želijo sponzori nastop Krisa Fruma na Touru. In to je prineslo kar nekaj nesoglasi z Woodsom Boyda. Ona dva sta se kao prijateljsko nekaj potem pogovarjala. V bistvu, moje mnenje je, da doben od njih ni zdaj ravno material za Tour. Mislim, definitivno, če je pač povabilo, to pomeni pač na stare zasluge in mislim, da se tudi konc konca tudi Woods nima neke močne podlage, ker vemo, kako te stvari potekajo. Zdaj, da bi Woods rekel, da bo zaradi tega odškodovan, ali on ne bo imel mesta, ok, v tem primeru edinem, ampak mislim, da je pač v ekipi vse en dovolj mest, da bi lahko bila oba, da bi pa zdaj rekel, da mu pa to pokvari neke načrte za sestavo moštva, pa ne vem, no, tako da. Mislim. Jaz ne vidim
ničesar spornega v tem. Eno je, da pač Chris ni več na tistem nivoju, da bi dirku na rezultat, to danes smo videli, da je v bistvu že odpadl na etapi, v kateri je prišel v cilj skupaj 50 kolesarjev. Tako da, ja, je pa še vedno, ne. Večkratni zmagovalec dirke po Franciji. Ja, mislim. Sponzorsko najbrž še vedno zanimiv. Sicer ne za res, koga. Ja, pa je res, ja, to se jaz sprašujem. Ne. Če bi bil jaz sponzor, zagotovo ne, ampak pač nisem. Ne. Pametno naj poslušaš, molčiš. Ne vem, a ne. Tudi, to... ne vem, kaj ne rečem, ampak vse smo se že navadili, da gre, da je bolj pomembno influencerstvo od nekih resnih dosežkov. Ne. Prav. Chris Froome je postal influencer, a ne? Ja, ampak jaz, slabega, ne, ampak jaz ga kot influencer ja sploh ne jemljem resno, niti ne spremljam, kar bolje. In zato se spočujemo, ne? Človek je zmagal 4 ture in še vedno je zame bolj vplivan kot kakšen drug influencer, a ne? A veš, ne vem, po mojem zdaj že ne vem, a je on tudi v lasništvo faktorja, določene mere upleten in zdravje, potem imaš te zgodbe, a ne? To hitro potem pride do nekih takih simpatičnih, blažjih pritiskov, a ne, na to, kdo bo dirkal tur. Ekipa pa žal pač ni boh ve kaj, a ne. In zdaj, če nimaš ravno potencialnega zmagovalca etape, ali pa nekoga, ki bo dirkal 10 in bo opazen med tem, ko dirkal za deseterico, mogoče boš neke te fante, ki so za eno nogo v pokoju. Pa se na televiziji bojo, ko bo pač odpada, ne? Ker vedno, ko odpada je na televiziji. Ja, to je to. To sicer to so žalostni posledki, ampak... Res pa je, da vedno izpostavijo to. Ne, to se vsaki etapi. Pa najbolj ravninska. To je res, to je res. Na gorski mogoče časih je problem, ker spade prednje se slo prenosa ključ, tak da. Ne pozabimo, da Izrael Premier Tech niti ni ekipa svetovne serije, ne? Da je vabljena, ampak je med tistima dvema najboljšima ekipama iz te divizije Pro, ali kakorkoli že danes rečemo. Ne vem, jaz jih sploh ne jemljam, ne vem kako resno. No. Tudi jaz ne. Tudi jaz ne. E pa vsakič pol presenet, mislim, vsake, ne vsakič. Ne, ja, še najbolj je Derek G. presenetil kdaj lani. Ne pa Steven Williams. Ja, ajde. Steven Williams odlično dirkal in jaz bi si še vedno želel, da Froome nekaj pokaže na tem turu. Zagotovo, ampak. Pač, žalostno mi ga je gledati kot nekoga, ki ni dovolj zgodaj zaključil. Takih primerov je v športu veliko, pa ne samo v kolesarstvu. Ampak glej, pravi, da uživa v tem, kar počne. Jaz ne vem, a je užitek. Užitek, ja. Ko te snemajo, kako odpadaš na etape v klanc, kjer potem na konc zmaga Magnus Kort Nilsen, a ne? Pa ne, da je Magnus Kort Nilsen slab kolesar, da leč od tega, ne bi pričakoval, da pride na vrh klanca. Nekega klanca Magnus Kort Nilsen, Chris Froome pa pač ne, ne? To je... Da leč od tega, da je bil sam, ne? To je res bila ogromna grupa, ja. Danes v cilju, ne? Žalostno gledam, ne? Ja, in potem, uprosti, ja. Še malo bolj bizarno vse skupaj izpade, če potem tazga kolesarja res upokličajo natura, ne? Človek, na pripravljalni dirki natura ne držiš grupe, koliko jih je prišlo gor? 50. Ja, 50. 55, mislim, da je na koncu prišlo v cilja skupaj. A je zdaj užitek štirkratnemu zmagovalcu tura bidone vozet? Po pelotonu je drugo vprašanje. Ja, kakorkoli. Mislim, da ne pridemo do konca te debate, če jo nadaljujemo. Vsakomor svoje, ampak ja, jaz mislim, da kljub temu, da ekipa ni tako močna, imajo par drugih adutov, na katere bi lahko bolj stavili, kot na in na Chris Froome in na Michael Woodsa. Se za enkrat ne enega ne drugega ni na tej štartni listi, ki jo jaz gledam, ne, seveda, to smo kot mesec preturom, ampak jih ni, ne? Ne vem. So pa gor Dylan Tönes, ki se mi zdi super kolesar,
Hugo Ulta je tudi nekaj mogval, ne? Res je. Jay Derek, tudi če ne zmaga, je kolesar, ki ga gledamo in za njega navijamo, pa Steven Williams, kot si omenil. Ajde, Pascal Ackermann je še en tistih, ki je bil odličen šprinter, pa zdaj pač drugo, drugo pomlad, uživa v preužitku, ja. Kot jaz zdaj temu pravim, v Izrael Premier teku. Da. Ja, se pa sprašujemo vsi, kje bo užival Julian Alaphilippe, ne? Neka nova romantika se je, neke nove iskrice so preskočile med, med njim in Patrick Lefevrom. Ja, ne, to kot, kot ta prilika o izgubljenem sinu, ne. Ker je Alaphilippe v zadnji kolumni za Keto piše ono Het Newsblad, kot sem bral, Lefevre, nisem bral. Ne, Alaphilippe. Lefevre, oprosti. Ja, okay. Zdaj sem že bil tukaj. Ja, se upravičujem. Lefevre piše kolumno za, mislim, omlup Het Newsblad. Tako. In je tam pisal, kako mu je Alaphilippe skoraj kot sin od 17. leta je praktično v ekipi, bla, bla, bla. In vse to je res, a ne? Sej, človek mu je dal prvo priložnost, potem je iz tega Žuljančka nastal veliki Julian Alaphilippe. Dvakratni svetovni prvak, zmagoval se je živo, skoraj rumeno majico zmagal na turu. Potem je začel pa peta, ne? In še ženska ga je dobila pod komando, a ne? Če verjamemo dobremu staremu Patriku, ne? Zdaj pa zmagal Giro, ne? Etapo Giro in splošno je cel Giro dobro dirkal, na nek način rešil ta del sezone za, za Sudal, Sudal Quickstep in seveda, ne. Zdaj pa bi Lefevre se spet z njim pogovarjal, pravi na štiri oči. To pa verjamem, ne. Da je prišlo to na raven nekega, da se ne pogovarjata več in da njegov agent govori, ne vem, z agentom od Lefevreja ali z Lefevrem, se nima veze. Na konc se take stvari najboljš reš, če greš na eno dobro večerjo, pa ne vina, ne vina. Nažreša, ne, mogoče, ne, je, Filip ba je zna pita, ne. Ja, glej, zdaj še sam čakamo, da bo rekel, ne, da je bila to, to, kar je rekel, dobra spodbuda za to, da se je spravo k sebi, fant. Ne vem, se mogoče pa bila, ne. Pač, a veš, z mojega vidika, jaz sem človek, ki ki mu več pomen spodbuda, če me nekdo zmerja, kot pa če me hvali in to laži. Tak sem, boh pomagaj. A ne? Ne vzamem takih stvari osebno. A ne? Zdaj, drugo je, če te pot ma je kle problem, ker on to prek Zeitungov, ne? Javno, javno pere perilo, ne? To je pa res, to pa ni primerno in tukaj bi tudi jaz mogoče se slabo, mislim, zagotovo bi se slabo počutil, se nisem iz teflona, ne, ampak nasplošno pa glej, imaš karaktere, ki boljš funkcionirajo, če jih naderaš in preklinjaš, a ne. Nisi iz teflona, tak kot Luke Plapov izlet ja, na Giro. Ja, smo rekli, da tis ne bilo teflonsko. Ja, bomo videli, kaj se bo izcimlo iz te zgodbe, ali bo nadaljeval kariero pri, pri Sudal Quickstepu. Ali bo našo, kakšno drugo ekipo. Izrael. Po moje, da ne Izrael. Po moje, po moje, kak Total Energy spreja, ne. Kaj pa vem, ne vem, bomo videli, se pravim. Kriterij po Dofineji. Včeraj prva etapa, danes druga. Malo smo že spoilali vnaprej, ampak ja, včeraj na prvem, na prvi etapi zmaga Maca Pedersna. Na drugem mestu Sam Bennett in pa na tretjem Hugo Page. Paž. Paž, ok, Hugo Paž iz, iz Intermaršeja. Mats Pedersen, Cherry, ni imel konkurence v tem šprintu, to lahko rečemo. Sam Bennett je poskusil tam šprintati, pa se je potem kar hitro vsedel. Kompleten vlak Mats no, Pedersen to, ja, ja, ja. Je bil vrhunski, oni so mu pripravili odličen šprint in ja, Sam Bennett je lahko kvečem njegovo zaveter izkoristil, mimo pa ni mogel in meni se zdi to tako lep, precej organiziran šprint. Pa na vas zdaj gledamo bolj neke kaotične zgodbe, glede na to, da sta tukaj samo dve
šprinterski etapi, pa tudi bolj mal nekih resnih šprinterjev, se če pogledamo, kdo je bil spredi, ne. Ja, lej. Mats Pedersen, Sam Bennett, edina šprinterja, ne. Tako iz je, te zgorne klase, se pravi, imamo samo dve ekipi, ki morate sami nadzirati, kar pomeni, da je že mal težava sploh pripeljati peloton v šprint, če se spredaj pojavi neka resna kombinacija. Kombinacija obežnikov, ki dobro delajo. Tako da. Po drugi strani pa tudi Sam Bennett že kar lep čas, vsaj po mojem občutku, čaka na zmago. In... Pa se je letos nekaj že zmagoval, sem na pač dirkah nižje ja, kategorije. Okay. Ja, štirje dnevi Dunkerka. Dunkerka, ok. Je zmagal, čakaj, kaj je to zdaj? Ja, v bistvu World Tour je šele 2022, ne? Jaz zdaj z tega sploh ne razumem več, čakaj. Aha, štirje dnevi, štirje dnevi, traja 8 dni. Dunkerka, zdaj traja 6 dni, ne? Se upravičujem, da nimam pojma več o tej dirki, ampak to se skozi spreminja. In človek je zmagal v teh 6 dneh, 4 dneh Dunkerka, je zmagal v 4 etapah, ne, in potem še generalno, seveda, se je mogel imeti bonifikacijskih sekund za 2 minuti. Tako da ja, letos ima se prav 5 zmaga, ne. No, ampak če pogledamo recimo World Tour, pa izvelite 2022 na zadnje. Ja, v redu. Bolj nekako v spredju. Ok, tudi menjava ekipe, ja, tudi o njem je imel marsikaj povedati Patrick Lefevre, ne, javno. Kaj je povedal javno? Ja, da je za nič, a ne? A ja, pa točno, da, ja, pa da, kaj ste imeli? Pa da plefera. Koleno, ne? Ja, da koleno. Plefera, da to je bilo kar grdo takrat poslušati, ne, je pa res, da od takrat, lej. Bil je drugi, pa ni slabo šprinto, no, bodimo pošteni, tudi Decathlon, že Dozer, La Mondial, ma letos izkazali. Zelo dobro sezono. In nasploh imajo dobro sezono in potem so še dan skoraj zmagali. 27 zmag, če sem jaz prav slišal danes v prenosu. Spet sej, na vseh ravneh, ampak... Sej, želel sem še reči, da Leni Martinez, torej na tisti dirki Mercantur Classic Alp Mertim, je v bistvu napado enega drugega kolesarja iz Decathlon AG Dozer, pa je potem na spustu brez problema mu priključil, tako da ta kolesa očitno res, tako kot si pravijo, so zelo dobro. Jaz to tudi dajam malo kolesu zraven, ne? Ja. Matej se tukaj nasmiha. Mislim, ne nasmiham se posmehljivo, ampak ja. Nima komentarja. Mislim, zamenjali so samo opremljevalca kolesa, ne? Ja, sam že lani nisem imel slabega opremljevalca, ne, to je dejstvo. Sej, BMC je... Se strinjam. Hudičevo dober bajk. Srašli so zdaj... pa na Bjank... Kaj vozi zdaj? Ne, ja, Van Rijssel. Da, Van Rijssel, ta, ja. Pač, nizko cenovca, ne. Ampak, a veš, mislim, ne, lej... Ne vem, Relija, ne, tudi Hyundai je nekdo s nizko cenovni avto, pa se pelajo, ne, na Reliju, ne vem, vsaj... Ali pa Citroen, ne, čez klopko nekde. Citroen, vredno, niso to glih Ferrari, ne, pa zmagujejo Reliju, tako da... Jaz še vedno pravim, da narediti dober bicikl ni neka brutalna umetnost danes, ne. Pa hkrati tudi dober bicikl ne zmaga sam na Bandi. To pa tak in tak, ja. Ja, zdaj, če gremo še nekaj kilometrov nazaj, je bila ta prva etapa malenkost na trenutke škatljiva, ali kak bi rekel temu, ne, prerivali so se ekipe za generalno razvrstitev, tam spredaj na trenutke je izgledalo kar nevarno, malo živčno, potem se je pa dejansko umirlo, no, tiste zadnje 3 kilometre, ko so vsi prišli v tisto varno cono, če se zgodi padec, da ni pribitkov. Ja, sploh tudi tem, kar smo se pogovarjali, ne, koliko nevarno se dan dirka, pa da je toliko bliz do tura, razumem po ene strani vse ekipe,
se želijo čim boljš pripraviti, vse ekipe želijo nekako pokazati, kje so. Ampak bi si želeli malo bolj mirno. No. Tudi najbrž kolesari, zdaj, če pogledajo nazaj, če bi lahko zbirali, bi drugače odreagirali, ampak takrat je prisoten adrenalin, prisotna želja, prisoten ta tekmovalni naboj in enostavno vsi vemo, da cesta je široka sam toliko, kot je. Kolesarjev je velik in sploh na teh sprinterskih etapah, ko pride v zaključek celoten peloton, je toliko več nekih kolesarjev in potem se dogajajo ti pač prerivanja in podobne stvari za pozicije. Eni ekipaci so se tudi zgodile, tudi odstop, zgodili, tudi odstop je bil enega kolesarja iz Q36.5, ampak ja, k sreči nič hujšega, k sreči nič kaj zelo problematičnega, kateri je bil, a ga je napisala, ne, ok, pol pa nič. Pro Cycling Stats tudi štrajka malo. Ne vem, jaz nisem gledal. A ja, nisi gledal. Zelo podrobno, no, zato sem raj tiho, kaj gledal sem zadnjih par kilometrov. Ampak je James Whelan, je. James Whelan, ok. Ja, on je bil tisti, ki je padel, pa se tam držal za zapestje ali za ramo. Kakorkoli. Druga etapa, danes. Ja, ta je pa že po profilu devala občutek, da bomo spremljali nekoliko bolj razborljiv zaključek, ampak vsem se mi smo videli še bolj razborljiv zaključek, kot pa smo ga mogoče pričakovali. In to ravno zaradi tega, ker je v bistvu bil, pa to pa niti ne vem, je bil zadnji ubežnik ali je skočil kasneje. On je skočil iz ubežne skupine, ne? Jo, spravi, on je bil v fugi cel dan, ja. Bruno Armiral je pravzaprav bil ujet, mislim, da res nekje 200 metrov, niti ne vemo, ker niti nismo videli, ker naj še povemo, da je bila megla na ciljnem klancu tako velika, da pravzaprav tistega prenosa se ni izvedel skoraj nič. Velika megla. Gosta, se pravičujem. Se pravičujem slabim izrazom. Ja, zelo zanimivo je bilo pravzaprav videti, ko je v nekem trenutku kamera pokazala sam sprednjega profila Bruna in potem v zadju kot tak nek val celoten peloton, ki smo že kot omenili, je štev kar 55 glav in potem ja, poganjanje do konca in nekje slabi 200 metrov do cilja. So ga ujeli in prehiteli, več, kot smo že omenili, no, da to kar se na kar smiljajo ti kolesari, ki uspejo priti tok blizu, pa jim na koncu nekako zmanjka in tudi tukaj mislim, da smo vsi mal sočustvali z njim. No. Čeprav pa ene strani smo upali. Dejansko bi mu uspelo, ne, če ga ne bi pobralo v tistih zadnjih 600 do 800 metrih. Ne. Tam se je potem videlo, da se razlika znižuje, zaradi tega, ker so kar dolgo ta gamble igrali, ne. Predvsem Juno X. Ja, recimo že prej se, če nekako povzamemo še, kaj se dogaja na tem zadnjem klancu, se pravi, on je, ta njegova prednost je znašala tak nekje 3 km do cilja dobrih 30 sekund, ja, in potem se je 3 km pred ciljem za slab kilometer cesta nekoliko poravnala in tam je on odpel, vsaj za moje pojme, en, ker precej dober. Dober del, ni slab kronometrist, konc koncev tudi bil državni prvak. Tudi Uroš, ti si mi dober pač rekel pred snemanjem, da mogoče Vlasov pa Jay Hindley nista glih najboljša kolesarja bila za tist trenutek, spravi za ravnino, ne. Uno X pa enostavno je čakal. Potem, ko se pa cesta v zadnjih 2 kilometrih ponovno nekoliko dvignala, potem pa spet Jay Hindley še zadnjo svojo smeno in potem Vlasov še za njim. Potem pa v bistvu zadnji kilometer pravzaprav sploh nismo videli dogajanja v zadi, ker smo spremljali v spredju Bruna Admirala in sploh ni bilo tudi prenosa. Ja, pokazalo še Mats Pedersna, ki je zadaj ostal. Spustu, tudi, ja. Tudi ne vem, ja. Zakaj je. Čudno ni še Fruma nekje. Ja, točno to. Potem pa Uno X s štirimi kolesari, se pravi vstop v zadnji kilometer s štirimi kolesari in
So na koncu upravili svoje delo, čeprav smo se nekako spraševali, če niso mogoče čakati predolgo. In Magnus Kort se potem izmegle na ciljni črti prikazu z dvignjeno roko in to je bilo kar zanimivo, zato ker je res nismo do zadnje sekunde, pa še pol po prihodu v cilj, tudi komentator nista bila zihra, je spoh Magnus Kort zmagovalec, ali kdo drug iz ekipe Uno X. Ja, ker hiter se pa potem tudi opazila na drugem mestu peršo Primož Roglič. Zdaj, meni se predvsem zdi, da je bila dosti slaba njegova pozicija v samem zaključku, spet, kar smo uspeli videti v zadnjem kilometru je štartu precej zadaj, sploh glede na to, da je imel tako Jaya Hindleya kot pa Aleksandra Vlasova pred sabo na čelu in je tudi najbrž to, ta slaba pozicija mogoče glih to razliko, ki je na koncu Magnus Kort imel pred njim, ampak ja, to je pač sprint in jaz mislim, da pač ja, premalo kolesarjem jim je ostalo in če bi se on za njo postavil, je potem sam še napad, ko ne, ona dva odpadeta, kar pa na teh 3% ali koliko 4%, koliko so bili, pa potem se je še poravnalo, ne more. Ne? Da se pravi, mislim, v teoriji, recimo, tudi če bi se postavil za vlak od Uno X, bi bilo popolnoma drugače, ker bil je recimo, če gledamo, ne vem, na 30. poziciji. Ne, grupa je precej velika in tukaj ta sprint si predstavljam, da je bil kar kaotičen, ker so enostavno bil res številčnejši. Ne? Vseeno smo ga navajeni Primoža, da sodeluje v šprintih, v katerih je nekoliko manj kolesarjev, kot pa je recimo bilo danes. Ne? Ja, mogoče je tam pri tistih ovinkih zadnjih ostal zaprt zaradi menjavanja smeri spredaj oziroma levo-desno, ko so šli, pa je zaradi tega, kak se temu reče, že pralni stroj, ne? Washing machine, ga je ja, pobralo, ne? Ga je peloton pobral. Ampak ja, da eno stvar še pred tem, ne, če sta mogoče opazila, mene je v bistvu strah za francoske mačke. Ja, jaz sem sicer Antonio Tiberi na dirki, ne. Glede sem hotel vprašati, ali namiguješ na to, da bi kdo povozal v strelu? Ja, lej. Ampak mislim, da je takrat že odpadel, ko so oni. Ja, on je kasneje. Sem najprej čas zbežala. Ales, Tiberi je odpadel. Ja, glej, čak malo. Iz Gira je prišli. Ja, Giro ima za sabo, ne. Ja, pa ne, pa se vemo, da si potem po tritedenski dirki v top formi, a ne. Ali pa ne. Ne bi, mislim, lej, mislim, lej, odpado, jaz mislim bolj, da je spustil. Ja, ne, ja, mislim, ne vem, če v zadnjem, na zadnjem klancu. Ker, ja. No, držav je tle kot Frum. To pa ja, je, to ja, pa ja. Je. To pa je, to pa je. Mislim, ja, dobro, lej. Tako visto, manj kot Mats Pedersen, če se ne motim. Ali je kasne spustil? Dobro vprašanje, ja, okay. To se pa ne spomnim točno. Ja, ne vem, lej, nisem dost gledal tega, tako da se sploh ne bom upletal v te debate. Razen na ne, mogoče lahko v slogu interneta 21. Mm-hmm. stoletja pač izpostavim, ne, vprašanje. Ali ima Primož Roglič preslabo ekipo in bo zaradi tega izgubil tur, ne? Bolj za šalo kot za res, ne? Mislim, da ne. Res pa je, da glede na to, dobro, ne vemo, koliko je dejansko ekipa pred tem delala, ampak ja, Dani Van Poppel, če bi ostal, torej tam, kot je Martin rekel, da so se pogovarjala, če bi ostal za tisto ravnino vmes med klancema, kjer sta pač mogla Jay Hindley in Aleksandr Vlasov narekovati spredaj tempo, pa ima pač ni uspelo približati Bruna Armiraja, bi definitivno bil v veliko pomoč tam, no. Tako da, ja. Mislim, zagotov bi pričakoval, da bo dobil v zaključku take etape večjo podporo, se pravi ne dvomimo to, da je ekipa Bore delala več kot pa Uno X v prvi delih te etape. Zagotovo ampak je. Ampak prišli so tam s kolesarji, s petimi kolesarji, oziroma štirimi kolesarji, medtem ko Bora samo s tremi. Tudi recimo ekipa Visma Lize Bikes bi nekako pričakval, ampak očitno se vse na tej dirki bomo spremljali nekako, da bodo opazovali in predvsem poskušali spraviti ekipo Bore v čim slabši položaj v smislu, da bo mogla čim več delati v začetku etape, ravno za tega, da mogoče Primoža ne bo mogli v najbolj idealen položaj prepelati, ker ekipa Visma je prišla precej močna tudi na to dirko in
tako skušal kot Jorgensenom. Kdo bo dlje lahko poker igral, ne? Ja. In če ne bo na koncu mogoče nekdo tretji, ki se bo pač nasmejal, ne? Neverjetno, jaz vržam en debilen kamenček in vi dva, zdaj resno debatirate o tem, ali ima on preslab. Ne, ne debatiramo o tem, če je preslaba ekipa. ne govorimo za, pač, za zmago, zmagati ne. Sama ekipa zagotovo ne more, ampak mogoče mislim, na te etapi... Dejstvo je, da je danes, ne vem, tudi zdaj ne vem, koliko se je Primož hecal v izjavi, ko je rekel, da ni videl, da je še en kolesar pred njim, ne? Ja. Ker je bila taka megla. Jaz upam, da se je, no. No, drugače pa, eno sliko sem videl, 150 metrov do cilja, kjer je bil, ne vem, res na slabi poziciji, tam je že Magnus Kort imel razliko, že šprintal spredaj, na koncu pa je proti njemu zgubil na ciljni črti za eno kolo, mogoče. Yeah. Za eno dolžino kolesa. Mogoče. Zato je bila pozicija slaba, tak da, to ni. Tak da je tudi mogoče mu zmanjkalo v tem primeru ceste, če temu tak rečemo, no. Da, ja. Da je bil zaprt, pa je pač prepozno niti lahko šel. Niti enkrat pa nismo omenili Remka Evenepoela, ne? Ja, čak do tega še pridemo. Aha, ja, on, pridemo. On tak ne vozi na generalno razvrstitev. Ha, je to že povedal. Ja, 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 on je povedal, za, da za Van Wilderje vozi, pa še za onega drugega. Lepo. Ja, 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 ja. Sam ne vem, kdo ga bo pustil v bek. če si kdaj mogoče to obeta. Ja, če se njega ni treba pustiti v bek, on pač se odloči in zbeži, kljub temu, da mu ne pustijo. Če je v formi, seveda, ja, ja, ne? Ja, če je v formi. Pravi pa, da ni v formi. Pravi, da ni v formi, ne? Da tu je še daleč in tu je še dolg. Tu z njim ne bi pokraj igral, ja. Ha, gremo naprej. Ja, ne, daj še istočnice. Nisi gledal, imaš pa dobro vprašanje, ne? Ali je? Sem. Dosmo te, dajmo počakati na resne etape, ne? Ja. Potem drug teden. Pametno. Debatiralo do Fineji, ne? Velja, velja. Aha, torej želiš že, da preklopimo na vprašanje in mnenja poslušalcev in gledalcev? Ti si šef podcasta, ti povej, kam gremo. Ja, Luka Oblak nam je pisal glede tega, ko smo v prejšnjem podcastu govorili o navijačih in navijanju, kako so tam tolkli poriti po hrbtu, po glavi, vse posod Tadeja Pogačarja. In je omenil to, kar smo tudi mi omenili, da je lani na Višarjah bilo dost podobno. In da se je v bistvu soočal z enim drugim navijačem in ga vprašal, če mu je to okej, ne, če bi ga njegova žena, recimo, tako poriti, pretegnila, ne, je napisal. In je dobil odgovor, da so kolesari plačani za to. Tukaj se mogoče vidi ta miselnost. To je pač, mislim, neumna debata, v smislu ne zaradi tega, da bi pač ugotovili, kaj je prav ali pa narobe, ampak da najbrž ne bo pripravljala do nekega pametnega zaključka. Mislim, definitivno je to narobe, ne? Da se zato pravim, da je logično, kaj je narobe in sploh ni debate tu, hkrati pa tisti, ki to počne, najbrž v tistem momentu zagotovo ne bo razmišljal o tem, pa rekel, sorry. Tako da ja, to mislim, da niti treba podarjati, da smo absolutno proti tem stvarem in da ne, niso plačani za to, niti slučajno niso plačani za to. Plačani so dirkajo, plačani so za to, da nas zabavajo, ne za to, da so tam vreča za nabijanje ali pa karkoli. Točno to sem čakal, da boš povedal, da pač so plačani za to, da kolesarijo, ne za to, da se jih ljudje dotikajo in škoda, no, da taki ljudje sploh tlačijo zemljo, ne, že to. To je škoda, no. Ej, smo prej imeli neko debato glede navijačev na tenisu. Škoda, da pa ima tudi denar, da nekam grejo tisti, ki si sploh ne zaslužijo spremljati tega cirkusa v živo. To si ne zaslužite biti tam. Pika. Naj bojo tam tisti, ki imajo radi biciklizem na ta način, da kolesarje spoštujejo. Ja, tukaj se jaz sem lahko
pridružujem temu mnenju, pa še enkrat mogoče poudarim, da, ja, da se približuje dirka po Sloveniji, kjer bo tudi zagotovo na Krvavcu ogromno navijačev slovenskih. Ja, pa se tam držite tega, no. Upam, pravi, da se bodo držali tega. Kjerkoli bodo, ampak ja. Pa to velja v bistvu za vse kolesarje od prvega do zadnjega, ne, se pravi, tiste te prve zagotovo, ne, ko grejo s toliko večjo hitrostjo, da sploh ni, mislim, sploh brez veze zgubljati besede. Medtem pa tudi tisti zadnji, ko se po domač poveja, najbolj matrajo, grejo mogoče bolj počas, pa se vsem zdi smiselno, da jih pač porivajo klanc. Tudi tist ni potrebeno. Ne, spodbujati, zagotovo. Športno navijati, pa je to, ne. Ja. Oni, kar res hoče, da jih porivaš, ti to povajo. To je pa še ena stvar, ko sem jih hotel dodati. In potem pač pomagaš, a ne, če je tako. Če ne, pa tega pač ne počneš. Jaz sem bil na Zemkolanu leta 2018, ko sta mimo nas pripeljala Matej Mohorič in pa Jan Tratnik precej kasneje in ko smo pristopili do njiju, sta z velikim nasmeškom dala vede, da ja, neč ni narove. Medtem, ko je pa takrat bil Elija Viviani v majici vodilnega po točkah in okoli njega pa policaj in komisar dirke, se pa je vedel, no, da njega pač to ne bo možno in ja, tako je Matej zagotovo izpostavil, se pravi, boste dobili hiter občutek, koga lahko in koga ne. No. Vsaj upam, da, no, ker glede na to, da so tudi Adeja teplo na džiru, ki to ni bilo nobene potrebe, očitno ne dobijo vsi teh znakov, kaj ja in ne. Ampak mislim, da im je Tadej tudi jasno nakazal, da se to ne dela, oziroma da tega ne odobrava. Veš kaj, sej, to se malo navezuje tudi tem na naslednjo temo, ki jo imamo tukaj zapisano. Ne glede na to, da sem jaz zelo vesel, da vedno več ljudi spremlja kolesarstvo in da jih vedno več kolesari, ampak včasih si pa rečem, da pogrešam dobre stare čase, ko smo kolesarili samo kolesarje, ki se tudi zavedamo, kako mu teče je, če te nekdo šlata poriti ali pa poriva, ko se pač peleš s kolesom. Ali? En ljudem z neko to kolesarsko izobrazbo je jasno, da je to absolutno mu teče. Ali? Nekomu, ki misli, da so kolesari tam zato, da se jih šlata, pač nimajo izkušnje s tem in sej neumni ljudje se mi smiljo, na vresec. Pa mislim, tudi na splošno danes izgovor se so za to plačani in ne pije vode. Res v izjemno redkih trenutkih pač pride, je to na mesto. No, ampak, mislim, vemo, kateri ne, poklici so, kjer so plačani za šlatanje. Ne? Ja. Definitivno to ni kolesarski poklic. Drži. Pa še tam so neka pravila. Ne? Tako je, ja. A veš, kako se šlata, a ne, pač. Mislim, da smo zašli. A veš, mislim, a ne, so dejavnosti, kjer se tudi ne šlata, čeprav obirat, a ne, ampak to ne smeš, ker te bo nekdo vrgu ven, a ne, in ja, lej. Gremo raje na pozdrave zdaj, gremo raje na pozdrave, ker je Klemen napisal, ne, on pa je On pa nam je pisal glede pozdravljanja in odzdravljanja na kolesu. In sicer se ne spomni, če smo že kdaj na podcastu odprli to temo. Mislim, da je nismo, pa jo zdaj prvič odpiramo. Ja, in on je mnenja, da pozdravljati na kolesu ni zdaj takšen big deal, ali kak bi bil slovenski prevod za to takšna. Da pač ni treba pozdravljati na kolesu, češ se nas je itak veliko, bla, bla, bla. Dejven, no, ne strinjaš Dejven, se z njim, ja, daj, povej. Tukaj smo spet pri tem, da se jaz z biciklom vozim že 25 let in pred tako, malo bolj resno. In pred 25 leti nas je bilo res jebeno malo, a ne? Če se navežem na nekoga, ki je rekel, da jih je nekje jebeno veliko. Bilo nas je jebeno malo in smo se pač z veseljem pozdravljali, ko smo se srečali. Ne? Res pa so tudi takrat, na kateri niso, ne samo niso pozdravili, niti niso odzdravili. Ne? In te so veljali, večinoma so bili to neki te rekreači, ki so bili zelo hitri, ampak ne toliko, bi si mogoče sami želeli in niso imeli časa pozdraviti. To je nekako so veljali za te, kako se temu reče? Ne, vzvišeni, ja, preuzvišeni, da bi kogarkoli pozdravljali, niso imeli časa. Kako? In
smo se jim posmehovali. V zadnjem času pa ugotavljam, da ne odzdravljajo niti neki običajni kolesari, čist simpatični, on ne odzdravi. Tukaj ne govorimo o tem, da me on ne pozdravi, govorimo o tem, da jaz pomaham, pozdravim, mu nekaj rečem v spodbudo, on pa stran gleda, ne razume, kaj je. Neodzdravljanje je, in to piše v vsakem bontonu, nevljudno. Če nekomu ti nekaj rečeš, pa ti ne odzdravi, ta človek nevljuden. Ali se ti to zgodi na kolesu, ali v dvigalu, ali pa, ne vem, na ulici. Odzdravi. Mene kdaj na ulici kdo pozdravil, pa ga pojma nimam, kdo je, pa mu bom odzdravil. Ne vem, mogoče me z nekje pozna, kakorkoli. Odzdravam. A ne? Ne, pa tudi, mislim, edino na kolesu, zagotovo kolesarja, ki vidiš, da se sproščeno vozi, pa ne pozdravi, tisti je, tudi za moje pojme, absurd. Ne? Zdaj, ne vem, če vidiš kolesarja, ki je mogoče na treningu, pa je v filtru, pa vidiš, da ima glavo pod balanco praktično, ok, če ti on ne ozdravi, ni nujno, sam mislim, ni nujno, da je debil, mogoče res praktično te niti ne vidi. Ampak še to bi skoraj rekel, da ni neki izgovor, medtem ko pa drugače, ne vem, vsaj roko dvignati ali pa z glavo pokimati, je pa res vsaj za moje pojme nekaj najmanjšega, kar se lahko zgodiš. Res je, da je na kolesu če dalje več ljudi in res je, da imaš na koncu občutek, da se mahaš, pa ko se voziš s kolesom, ampak mislim, da to ni toliko težko upravilo, da ga pač tisti par milisekund, ko porabiš, da to narediš, mislim, je neka jaz, lepa gesta. Jaz se tu povsem strinjam s tem, je pa tukaj Klemen še mogoče nadaljeval v tisto smer, kjer se pa ja z njim strinjam, je, torej če ti nekdo ne odzdravi, pa res ne rabiš biti toliko žaljen, da potem to deliš ne, s širnim svetom. Ne. To je zame žalitev. To je zame žalitev, da mi tudi odzdravi, ne? In pazi, da se mi to zgodi na, nam spet grdo govoril, srednji česar na nekem grevlu, kjer un klinc ni nikogar srečal. Ja, ampak boš to potem delil s svojimi sledilci. Verjetno je že. Daj. Aha. Ved, to je stara debata. Ne bom zdaj točno o tem človeku se pogovarjal, ma briga me. Briga me, kaj je s tem papkom, ki nima osnov bontona, da bi bil zdravo. Briga me, kdo je. Sen mi je zanga. Smrat je. Ne vem, mogoče, ko bom imel defekt naslednjič, pa ga bom srečal, se vmem njega pelov, kot da ni nič. Mu ne bom pumpe posodil. Ne vem, mogoče mu šli tako delač, a ne, pri tem. Ne vem, morda, a ne. Če so si ga zapomnil, bom zdaj povem, tako me ni pozdravil, če se ga zapomnil, ko imel defekt, sem imel njega pelo in mu ne bom ponudil pomoči. Iz principa. Pa ko boš pozdravil, ko boš omimo, ne? Jaz bom vedno ga bom pozdravil. Zdravo. To pa bom, a ne, vedno pozdravam, a ne. Tukaj me moti, a veš, pač, ne vem, Kaja Logar, jaz se poznam, to je super punca, ona mečkom pretirava, ko, to je bil odziv namreč na nek njen ta, kaj je to, threads. Threads, ja, še eno socialno omrežje. Pravi, da 95% kolesarjev ne odzdravi na kolesu. Jaz mislim, da je takih manj, no, ampak te debate so bile odnegdaj, a ne, in enostavno ni vljudno. Ja. Ne zato, ker smo kolesari, ampak ker smo ljudje. In ja, za poznam pa nekoga, a ne, ki če bo kdo da odzdravi obrne, go jame in ga nadere, a ne. Pa to nisi ti. Ne, to okay, nisem jaz, a ne, ki se mi nadal obračati, pa jih lovi, pa to, ampak gledaj, veš, vse prav, mislim, neka osnove morajo biti. Mislim, predele, če to prišlo, no. Ja. A veš, to izvira iz tega, da danes pač vsak kolesar, vse to je fajn, ampak a veš, dajmo imeti neke osnove, no. Mislim, se tudi v hribih, no. Sorry. Ja. Tudi v hribih se zgodi, da greš, pa te ne pozdravijo ljudje, ker je tudi v hribe zdaj hodi svašta, ne, da se tam fotografirajo, včasih smo bili pa redki in takrat smo se vedno pozdravili, potem se je pa zadnja leta, ko sem jaz zelo velik planinarjev, tudi meni dogajali, da na nekih teh bolj obljudenih terenih, kjer pa si še vedno vsazga srečal sam na 10 minut, pa ti ni odzdravil, ali pa je neke blazne težave s tem, da bi ti kaj prijaznega rekel, a ne.
Ja, tukaj v Klemnovem sestavku je zraven sam še en stavek, kar sem tudi razmišljal, da bi morda odprli linijo, ne, kot imajo anonimni alkoholiki ali pa nekaj, ne, kjer bi se lahko ljudje zaupali skupaj z nami z vsemi temi težavami, s katerimi se srečujemo na cesti, torej, ker so udeleženci v prometu veliko krat agresivno nastrojeni proti nam. In ravno v tem tednu sem imel eno takšno izkušnjo spet, kjer je voznik določenega tipa vozila. Mislim, da ne rabim sploh. Stavarskega profesora. Tako znanega. Tako. V bistvu se za mano peljal čisto na malo potrobu direktno pri tabli, ki ga opozarja na kolesarje, torej pozor kolesarji, tam zatrobil, se potem ven zdr na mene, da naslednjič, ko me vidi, me potisne iz ceste, ne, na moje vprašanje, če se mu zdi to normalno, ne, ni znal točno odgovoriti, ampak ja, mislim, da je spet v porastu ta nestrpnost vozniška. Da je mogoče v času COVID-a, ki smo ga že omenili, šlo to nekako na bolje, zdaj pa ne vem. Kaj te je bilo goviš manj avto na cesti, da je bilo za to nekoliko? Jaz sem gojil neko jalovo upanje spet pred 15-20 leti, da bo kaj bolje, ko bo na cesti več kolesarjev, je pa obratno, še slabše je. Še bolj jim gremo na zaradi tega, ker se pač vozimo po tistih njihovih klinčevih cestah, za katere plačujejo cestnine, ne, mi pa ne, ne. Kar je res blesov argument, ne. In to, da nas je vedno več, seveda, vedno več je motečih dejavnikov, vedno večkrat mora zabremzati, vedno večkrat mora mal volan obrniti v levo, ne, pa mal navkrokit. In je to čitno težko, ker tudi na prazni cesti včasih pretežko še mal bolj volan obrniti, da bi šel meter pa pol navkroka. Ne. Potem jaz vedno gledam 2, 3, 4 v koloni me normalno prehitijo, a ne. Pa nisem kolone povzročil, jaz sem bakun prvi, ali, ki me prvi prehitel. 3 bojo šli normalno, 4 pa ne, ne. 4 je pa tako. Daj, 3 so ti bili vzor spredaj, pa ne gre, a ne. Ne gre, da bi bil normalen in to je še nekaj, kar me moti in kaže na to, da je pač v resnici kolesarska kultura pri nas slaba, ker jaz kot kolesarsko kulturo razumem tudi kulturo ne kolesarjev do kolesarjev, kulturo teh ljudi, ki navijajo za Rogliča, pa Pogačarja ali pa mogoče celo za oba, da tudi spoštujejo vsakogar na cesti in razumajo, da si mogoče vsak rekreativc zasluži še večje spoštovanje zaradi tega, ker telovadi naredi nekaj zase, prileze na un vršič, kar ni lahko. Tu jaz samo vedno razmišljam, ne, da ti, ki ne vem, bi me najbolj izsilili iz ceste, ki bi vse kolesarje poslali iz cest, če bi videli, ne, Tadeja ali pa Primoža na cesti, ne, bi se pa najbrž z veseljem ustavili pa slikali z njima, ne, ker to pa bi bila super slika za socialna omrežja, ne, da se malo pohvalijo, koga so srečali. Ne. Toliko je me že jasno, da oni kolesarijo za res. Točno, oni so plačeni za to. Če bi kolesarili samo tisti, ki so plačeni za to, da kolesarijo in da jih šla tam oporiti, ne, potem bi bil red na cesti, ne, pa da smo zdaj kar vsi tam. Ne. Mislim, se najbolj neumen argument se mi pa zdi, da pač ja, vsak, ki obleče na sebe, pač kolesarske hlače pa že kar misli, da zgleda kot Roglič in se počuti kot Roglič. Ne, pa če enostavno kolesarske hlače se obleče zato, ker sedeti 2, 3, 4, 5 ali pa celo mogoče kaj več ur na kolesu v normalnih hlačih ne gre. Ne vem, če bi se vsi z veseljem se vozimo, ne vem, v prijetih oblačilih. Ja, govorim, posprašujem, ampak... Spravi, mene ne moti, no, ne, da je posebno veselje. No, ampak vse to pravim, ne, ampak občutek v javnosti, oziroma v javnosti potem na teh objavah je pa tako, da se mi oblečemo samo zato, ker se oni vozijo v takih oblečilih in potem v tem noro uživamo. Ne. Ja, čutek, ampak pač, mi se zdaj preveč pogovarjamo o nekih lolekih, ki jih je še vedno k sreči relativno malo, je pa zaskrbljujoče, da jih je čedalje več, tako, ne, ja, in da so tako glasni in da te pač, ne vem, 1 uro sem až fajn na kolesu, utrgal si se 1 uro časa, 1 uro je fajn, in te pa tam 5 kilometrov pred domom en debil začne zmerjati zaradi osebnih frustracij.
osebnih frustracij. Jaz še vedno trdim, da njih najbolj moti to, da se imamo fajn. Oni pa pač ne. Ja. Pač se imaš fajn, ne? Ja, in fajn se bodo imeli tudi kolesarji na tej množični prireditvi čez vikend, na katero zdaj pripravlja Blaž. Matej Bokalic ali pa Bokalič, to ne vem točno, nam je poslal nekaj predlogov, poleg pohval, hvala. In sicer, mogoče, da se navežemo na endurance oziroma na for endurance, kako se v bistvu pripraviti sploh na nek tak dogodek, na neko takšno, recimo temu rekreativno dirko, amatersko dirko. Mislim, z prehranskega vidika. Tako, z prehranskega vidika, ja. Ja, ne vem, nabaviš se to robo od endurance in to potem pridno stiskaš, piješ, cuzaš in grizljaš, ne? Škoda, da ni tukaj Timo Podlogarja, ki bi znal to bolj strokovno razložiti. Ampak jaz mislim, da vseeno, koliko sem gledal njihovo spletno stran, imajo tam kar en kup sebin, kjer najdeš vse te stvari, koliko si odmeriti teh gelov, praškov, napitkov, vsega tega. Ja, je pa vsekakor poleg tega, kar se zgodi pred samim dogodkom, en dober nasvet, ko se mi zdi zelo pomemben, pa ga povsod, če nam to zasledimo, da se pač ne eksperimentira in se pač je oziroma... A ja, ja, jem, definitivno jem ne zdaj stvari. Kupiti pa poskusiti soboto. Ja, ampak, se pravim, ampak če se že zdaj kupi, se naj gre še dva dni prej na kolo, pa glih tukaj malo, da sproba vsaj. Nikoli ni fajno na zadnji dan potem poskusiti ali gele ali neke stvari, ker vemo, da človeška telesa so si različna prebave, nimamo vsi enake in te stvari so lahko občutljive. No. Samo, da bomo dali neko tepljiv na svet. Ja, to. Ker to pač Matej verjetno pričakuje. Ne? Dovolj pojest pred Franjo, pred dirko. Zlasti je pomemben zadnji dan. Jaz običajno, ko grem na kakšne dolge, naporne zgodbe, zadnji dan pojem ogromno ogljikovih hidratov. Torej na dan, ko greš potem še spat vmes, ne? Tako, tako. Tako. Jaz običajno, in to so timovi nasveti, men, ne? Grem čim prej zjutraj na kolo, lahko tudi na tešče, samo za eno urco se malo zapelat, noge pretegant. Potem pa se začne tako imenovanje zelo glasni carboloading, ko skušaš zaužiti čim več ogljikovih hidratov. Običajno ni nikoli preveč, ne? Oziroma jaz se zelo, zelo nažeram, ne bi v številkah, koliko gramov na kilogram teže, ker so to že kar podrobnosti, ampak dajte si provoščati ogromno ogljikovih hidratov, če tudi na račun beljakovin in ne vem, neke solate in takih zadev, vlaknine niso najbolj primerne. Preprosti ogljikovi hidrati, bel kruh, bele testenine, riž, najbrž tudi kakšen krompir na škodi, če ga imate zelo radi, ampak bolj so te res ogljikovi hidrati, brez vlaknin, marmelada na kruh, take zadeve. Potem greš spat, dobro se naspiš, zjutraj dovolj dolgo pred štartom zaužijaš. Popularni so mlečni riž, to zagovarja Tim Podlogar. Vsena kaša, kakšen kos belega kruha, če tega ne morate, spet pretežno ogljikovi hidrati. Potem pa v žepe natlačeš endurance proizvode, a ne? Naprimer, jaz imam raje energy bare, sprav trdno obliko, zaradi tega, da imaš občutek, da si kaj pogrizil. Ampak če pa greš res na rezultat za trenutke, ko nimaš časa in ko hočeš, da ta energija res hitro pride v kri, so pa seveda najprimernejši geli. In zdaj so zelo popularni tudi napitki, zelo veliko vsebnosti ogljikovih hidratov. Jaz se moram reči, da kar zaupam endurance in običajno in največkrat ali pa skoraj izključno njihov napitek uporabljam v bidonu. Zelo preprosto imajo, to me všeč, dve žlici oziroma dve merici. Stisneš v bidon in se s tem zaužil 45 gramov ogljikovih hidratov
Ali 90. Ali 90, odvisno od kjer, tega, kjer produkt si kupil, ki jaz odločen za tisto s 45 grami, če stisnem še en gel oziroma pač v roku ene ure, s tem zaužijem 90 gramov ogljikovih hidratov, ker mislim, da je več kot dovolj za enega rekreativca. Še na to se je treba kar dobro navaditi. Trenirati prebavila, da to zdržijo. Tako da to je bil nek nasvet, ki je mogoče za Franjo že malo pozna. Ker zdaj, da do Franje ne boste kaj dosti natrenirali prebavil. Ampak ja. Kak spon na Roglo ali pa spon na Areh ali pa kaj takega. To so pa kratke dirke, ne? Tukaj ja, ampak vseeno, vseeno. Za tebe, ja. Ja. A veš, za tako kratko dirko, ki traja, ne vem, mogoče 3/4 ure, eno uro, absolutno potrebuješ, moraš nadomeščati tudi ogljikove hidrate in tukaj pomislim, da dovolj dobiš z enim bidonom, mogoče s tem, v katerega lahko streseš 90 gramov ogljikove hidrate in bo to top. Pa prav pride tudi čudežni medvedki, ne? Še ena stvar. Ja, čudežni medvedki, ampak ti si super, a ne, za razbit monotonijo. Ne vem, to je edina stvar, ki se še nisem naveličal, ampak težko je pa to grist, ne? Ne, ne, to je... Pa jih spraviti na, tako da za neko dirko... To je, ne, to za dirko, za, ja, ok, ja. Če govorim pa cemo dirkah. Zdaj jaz ne vem, katerih medvedkov sta navajena, ne, ampak... Ravno Klemen, ki je pisal to, me je podučil, da so najboljši tisti, ki imajo kao dodatki, ko so kao neki frut, torej so bolj mehki, malenkost večji, se lažje žvečijo kot pa navadni. Vem, ampak veš kaj, vedno imaš potem na terenu težavo, ne? Zanč so mi iz rok padala. Ne? Tisto vrečko sem odprl, pa se mal preveč raztrgala in sem jih zgubil tam po tleh. Pa kaj, sem zdaj obračal, pa to poberal. Po mojem, da je to zelo težko razgradljiva stvar v resnici, bo jaz tam tudi medvedki ležal naslednjih milijon leta. Vse je samo živalsko maščoba. Pa. Ja, ne vem, kako je to. Ne. V glavnem, jaz mislim, da s to kombinacijo napitka z visoko vsebnostjo ogljikovih hidratov in gelov prideš najlažje čez. Če pa imaš čas, pa gris tiste bare, ki so... Ja. Mislim, jaz se tukaj strinjam, da sem tudi začel vedno bolj z mlečnim rižom pred samo vožnjo, sicer se nekih teh dogodkov ne udeležujem, ampak ja, tudi za te 100 plus kilometrske vožnje je fino se zvečer najesti, pa potem zjutraj, potem pa ja, z temi trening bari pa geli in napitki. Rešiš vse stvari, da se ne rabiš mogoče ravno ustavljati na eno uro v gostilni pa kakje krosante jesti. Jaz sem imel glih ta vikend, no, kljub temu, da sem je zdaj že ne glih velikat, ampak doska, da bi mogel biti pameten. Zgodil je ravno to, da sem šel za vikend nekoliko daljšo turo 100 plus kilometrov brez, da bi bil ne samo en dan prej pripravljen na to, ampak tudi zjutri zajtrk ni bil, rečemo temu, idealen. Kot ste ga vidva zelo opisala in potem v zadnjih 10-15 kilometrov se to pozna. Sej prej še ni to tak problem, težko potem nadoknadiš tam med samo furo, a pa sploh potem, ko enkrat že dojameš, da si nekaj naredil narobe in ni glih dober občutek, pa govorimo o rekreativni vožnji, o nobenem dogodku, kaj še le dirkanju, se pravi čist rekreativna vožnja, ampak ni prijeten občutek, no, ko nekako zmanjka. Baterij. Ja, upam, da ti bo zdaj to šlo boljše od rok, ne? Na 45 minut ja, en gel stisneš. Se pravi, v teoriji sem že doskrat se nasanko, ampak ko pride pač tist vikend, ko... Ne, v teoriji, v praksi si se večkrat nasanko. Ja, mislim, v teoriji se zdaj že poznam zadeve, ampak v praksi pa vedno znova prehiter se lotim teh zadev in potem pač... Sej, teorija je easy, ne? V praksi je pa malo težje potem stiskati te zadeve, časih pozabiš celo pit, kaj jaz še ne. Jaz sem si naredil notifikacije na števcu, ne? No, to, okay. Točno to sem hotel omeniti, ja, da števci to omogoča, da ti na kaj, na čas ali na kilometre. Ja, kak si nastaviš, ja, ne? Jaz sem, pravilno jaz je na čas, ali ne na kilometre. Jaz sem na čas nastavljeno. Ja. Je pa tako, a ne? Potem ti pa ti zapiska čez pol ure, te si pa na nekem klancu. Ali pa je glih neko doskočil, če si na derki in bom, te takrat ne boš jedel, ampak boš rešval svojo kožo. In
potem se pa pozabi. Skratka, ja, to niso najne problemi. Na te stvari moraš biti zelo pozoren, ker ja, mene v bistvu doktor Tim Podlogar, še prednji je bil sploh doktor, naučil me je v bistvu, to smo zdaj grozno slišali, spremenil življenje. Wow. Ker ne, nekako me je naučil, glej, moraš jesta. Ne. Ja, včasih se mi je dogajalo, da sem na vseh dolgih vožnjah pač bonknil prej ali slej, ker sem premal jedel zgodovinsko, kjerkoli profesionalen kolesar, ki je že 10 let derkat, je bo to povedal. Pač po 3 urah si zaribo in potem smo rešvali zadeve tam na nekih bencinskih črpalkah s tistimi dragimi sendviči, izgubljali čas, denar, namesto da bi po poti dovolj jedala. Ne. Tako, tako. Tako da tudi vi, evo, se malo izobrazite, pa jejte dovolj na kolesu. Se ne vem, koliko en sendvič sem zdaj videl tam na pumpi, stane zdaj 4-5 evrov. Ne. Jo, vsaj. Pa za noč je? Je pa tam. Koliko košta pa en ta gel? Uranga evro, mislim. Da. Ja, ti so, mislim, da malo več. Ja. Ampak ja, po moje, da 2 dobiš za tako ceno, zagotovo. Pesmo, ne. Pa veliko bolj pomagata na kolesu kot sendvič. Ja, ne, mislim, vse, potem se je tudi prijetno ustaviti za kakšen sendvič, ampak je prijetno je se ustaviti. Mislim, se pravim, jaz na rekreativni ne vožnji... Ne iznuje, ampak iz užitka. Ja, na rekreativni vožnji tudi meni, recimo, čisto iskreno pač paše sendvič, ker ravno to, kar si ti prej rekel, ta psihološka, da grizeš hrano, je doskrat tudi telesu drugo informacijo da kot pa recimo gel. Zato jaz se še vedno pristaš, ne vem, kar sendviča. Vemo, tudi včasih so jedli na profesionalnih dirkah, pa tega zdaj že skoraj ne vidimo več, ker tudi po ene strani preveč leti, da bi si sploh prvošil te njihove znamete sendviče, ki seveda so bili s vsem drugim, kot pa samo z salamami, ampak ja, kakor komor paše, ampak še enkrat to, kar si ti rekel, trenirati pribavila oziroma pač jest tist, kar ste navajeni in potem pač pa jest dovolj, pa mislim, da ne bi smeli biti problema. Pa zobe pridno umivati. Yeah. To pa ja. Smo šli na širše. Ja, lej, treba je skrbeti tudi za ustno higieno. Zagotovo. Da, evo, ne bom rekel, naslednji sponsor Skura Proxa. Ja, še zobara, ne, se te imajo dnara. Drage bicikle kupujejo yeah. Odvetniki, pa zobar je. Nič, jaz mislim, da smo bili kar izčrpni danes. Preden se poslovimo, Matej, spet je beseda tvoja, kaj morajo narediti? Ja, like, subscribe, comment, share. Ja, pa naših majic danes nimamo, ne, imamo te endurance-ove. Ja, tudi niso slabe, material je prijeten. Ampak ja, na voljo so pa majice disco grupe, jaz sem vesel, da praktično več ni kolesarskega dogodka večjega, kjer se zbere 200-300 ljudi, pa da ne bi nekje opazil majice disco grupe. A res? Ja, res, zadnjič spet, lej, dama, že tako je simpatična, potem pa z to rumeno izvedbo Tour de France nove majice, pa prav pohvaliti jo mogo, dobro zgledaš. Ne? Odlično. Top. Ja. Top. Evo. Še več takih. To je 100, to. Ja, 139. epizoda za nami. Se vidimo v 140. Kome čakam? Čau, dio. Ajde, živo.